moram sprintat, prerivno moram sprintat. DVK. Ne bodi se? Bom prinesla podporo za predsednika Slovenije, za najbolj modrega poglavarja na tole mizo, ki je zaenkrat še prazna, oziroma računalnik. Poj dobiš v zameno, dobiš en seme. Pog nič, poj dobim en seme, ki ga imam že tako dost, ampak za en seme se pa še vedno splača potruditi na tole mizo, ki tole je zaenkrat prazna. Hoče imeti on tokle papirjev. Ne, da jih hoče imeti, to, ki hrabimo v teku. Do kjerega dneva? Danes je jutri do treh imamo čas. Jutri do treh bomo imeli klele tak kupček papirjev. Je. Oziroma bomo še enkrat jutri posneli, koliko papirjev se je nabrali. 5000 jih hrabimo. Rabimo jih pa 5000, dobro. Da bom jaz kandidiral za predsednika. Na tej mizi bo pa moj, da vidim, kva se ga gre tale, gidi kozjek. Čaki, nisem še do konca povedal. Zdaj na zem pa jaz dal izjavo za javnost. Glede na to, da me že od 20 hoče ubiti, zato ker preveč vem, sem se zdaj odločil, da bom vse to, kar vem, vsem povedal. Ker toliko svinarije, ko so pa meni naredili tle v Sloveniji, to sem pa svetom prvak. Skratka, ljudje, zbudite se iz kome, Srbi so prevzeli državo in volitve so vse pogulfane, jaz sem jih ujel na delo. Ujel sem jih na delo, kaj sem dal zdaj? Včeraj sem posnel nekaj, ne? Dobro, sej, bomo pol še nekakšen filmček naredili. Predlagam vam, da jutri, lep snemim je gor obraz, da jutri udarte plavga. In ne greste v službo, ampak greste na upravno enoto. Jutri je zadnji dan, kjer lahko izvolite svojega predsednika. Ker sam jutri so volitve regularne. Ker bom jaz vseh teh 5000 ali pa kukor jih boste prinesli, 700000 bilo še najboljš, ker toliko ljudi so dali na psihiatrične tablete v Sloveniji. 700000 ljudi so dali te Srbi na psihiatrične tablete. Vojsko imajo, policijo imajo, sodstvo imajo, zdravstvo imajo, medije imajo, vse imajo, pa še črne magije, ki se ukvarjajo. Konc je, fanti, zgubili ste igro. Slovenci, zbudite se. Jutri prineste vsak svoj podpis in to bo 700000 glasov in to pomeni več kot polovica volilne enote, ali pa rečemo milijon. In je mednarodni javnosti jasno, da sem jaz zmagal predsedniške volitve. Ker une volitve, ki bojo, bojo tako ali tako pogulfane. In če hočemo za izmaja, pa red za ruge. Jutri udarte plavga vam v službi, zjutraj na upravljeno enoto, podpis, po službi imate čas do sedmih, da prinesete ta list k men. Jaz bom zastopal vse rodovne vrtičkarje, ker to sem jaz sam, permakulturnike, ker to sem jaz sam, imigrante v Avstriji, ker to sem jaz bil, brezposelne, ker to jaz sem, še vedno zdaj, vse, ki so bili zaprti na psihiatrične ustanove, zaprt oddelk, ker to sem jaz bil, zato, ker sem govoril resnico, z mano je bil dr. Peter Rebrc, veleposlanik iz Madrida, ki ga je Udba uničila, z mano je bil dr. Klemen Oblak, doktor strojništva, z mano je bil bivši varnostnik Milana Kuča, pa jaz sem bil tam kot predsednik stranke enakopravnih dežel. Pa te banditi so Slovence strpali v psihiatrične domove in so povezani vsi zdravniki, policaji, reševalci, zasebni reševalci so varnostniki. Tle je grozljivka, tle bo pošle modre čelade, tle je konc, razumite, to je konc. Modre čelade bojo pošle. Zbudite se. Jutri modrega vsekate v službi, tako kaj bo čas, vsekajte plavga. Odločite se za svobodo. Jaz govorim resnico. In ker ne morem povedati resnice, moram zdaj kandidirati za predsednika, da bom v javnosti povedal, kva se v resnici dogaja. V redu, jutri morate udariti plavga. Plavga jutri, bam. Pa pa dobite en ognič. Jaz imam banko semen, jaz imam domačo lekarno. Mi imamo vse, te države naravimo, ki nam je uturila, nam je davek. Da mi delamo Srbi pa Makedonci, pa se delajo norce z nas, pa pravi Slovenci so zabriti, kao ovce. Niso več. Sad više neče tako da ide Srbi. Jeste nam ukrali državo, sad ćemo mi, gledaj, ovako ćemo mi sad, ovaj, gledaj.
smo kupili metlo, sad ćemo ovako reći. Ajde, briši kući, tu ćemo mi sad Slovenci da živimo, jasno? Dakle, jasno to. Obama bo. Obama ne potle komandirao Trumpu, zelo sam prašao. Zelo pride Trump. Pa mu odreći vlada. Dobar? Mi Slovenci lahko se sami zrihtamo s pomoći Boga. Pa še neki vam povedal. Šli bomo van. Šli bomo van. Iz vseh organizacij. Jasno. Dobro se ključiš. A lahko gastiš.